V zgodnih jutranjih urah 27. junija 1991 pa je diverzantski vod prejel sporočilo. Tanki zapustili kasarno Vrhnika. Ob 11.30 je vod dobil povelje za premik na lokacijo Lek Mengeš. Od tam se je premaknil na območje Trzina, kjer je varoval pogajalce pri predaji oklepnih vozil in zajetih vojakov. Do prihoda prvih helikopterjev so pogajanja potekala brez težav. Po prihodu ostalih helikopterjev pa se je položaj začel bistveno spreminjati. Edvard Peperko je med bojem s pripadniki Jugoslovanske ljudske armade v Trzinu pomagal svojim soborcem, ki so ostali na položaju v naskrižnem streljanju, pri čemer je bil ranjen. Med prevozom z reševalnim vozilom v bolnišnico je preminil. Posmrtno je bil odlikovan s častnim bojnim znakom Teritorialne obrambe Republike Slovenije 1991 in s častnim znakom Svobode Republike Slovenije za izjemne zasluge pri obrambi svobode in uveljavljanju suverenosti Republike Slovenije. Poveljnika vojašnice in poveljnika prve slovenske vojske, brigadirja Davida Humarja, prosim za pozdravni nagovor. Dobar dan vsi prisotni, spoštovani minister, spoštovani načelnik, spoštovani svojci Edvarda Peperka, njegovi soborci, veterani. Danes je poseben dan, dan, ko vojašnica dobi svoje ime. Ime po borcu za osamosvojitvene vojne Edvardu Peperku. V vojašnici so nastanjene enote 1. brigade Slovenske vojske, 17. bataljona vojaške policije, garde in poveljstva za podporo. Vse pripadnice in pripadniki Slovenske vojske se zavedamo, da s tem, ko dobimo ime po borcu osamosvojitvene vojne, moramo to ime časno in pošteno tudi spoštovati in nositi. Tako kot smo do sedaj, za vsemi lokalnimi skupnostimi, za vsemi sodelujočimi z nami v okoljih, kjer delamo in živimo, uspešno sodelovali, obljubimo, da bomo tudi v bodoče, saj se zavedamo, da služimo domovini. V posebno čast pa nam je, da vojašnica nosi ime po borcu osamosvojitvene vojne, kateri je za svojimi soborci časno, pošteno in preudarno branil svojo domovino. Domovino, čigar zmage, nažalost, za svojo družino ni mogel dočakati in jo ni mogel tudi potem te sadove imeti za svoje, ker ga ni bilo več. Zato obljubimo družini, da bomo spomin na njega in na vse druge borce za svobodo in za osamosvojitev ohranjali tudi v prihodnje.